Celovita nega duše, ker prava lepota prihaja od znotraj. Društvo Anin. Nudimo vam svetovanje s pomočjo astronumerologije in pogleda v karte. Lajšamo bolečine ter blažimo stres z angelskim rejkijem. Nudimo oporo, ko jo najbolj potrebujete, s pogovori in tolažbo. Kristalna terapija vas bo sprostila in napolnila svežo energijo ter vam dala moč. Z novo metodo vas odvadimo tudi kajenja. Društvo Anin. Na koncu vsakega predora lučka sveti. Dovolite si v to verjeti. O, živo, živo, pa smo prišli do naše zadnje gostje v tej vdaji Ta veseli dan. Ne vem, če veste, jaz sem kadilc in za TV voditelja se ne spodobi, da kadi. In smo rekli, moramo pa zdaj to zrihtati. In sem najdel eno hipnotizerko, ki pa je kar s hipnozo lahko pomaga, da prenehamo kaditi. In mislim, da je ona ta prava gostja za mene, da me porihta, da bom voditelj tako, kot se zagre. Z nami je Manuela Kosi iz društva Anin. Živo. Pozdravljen. Nekaj časa si želim tole že sprobati, pa sva se danes šele ujela. Tako, jaz ti svetujem, da tudi sprobaš, zagotovo. Ja. Bo ti pomagalo, vkolikor je želja prisotna, ti bo uspelo. Mnogi mi je, tako da zagotovo bo tebi tudi. Predstavljava CD. CD, tako. Kjer je v bistvu posnetek hipnoze, ali kako bi temu rekli? Tako, v bistvu posnetek celotne hipnoze je, s katero se lahko odvadiš v cirka dobri uri popolnoma kadit. Nehaš kadit pa. Ja. Sem čudno stavek oblikovala. Ja. Kako to, da si najdela sploh v bistvu to tržno nišo, kako bi temu rekla? Je v bistvu zdaj ta ideja nekje osnovana na podlagi mojega očeta, ki je ravno zaradi kajenja hudo zbolel in potem tudi v bistvu kar v trpljenju, v bistvu umrl posledično s kajenjem, v bistvu, no, in v bistvu spremljate eno toliko težko zgodbo, v bistvu ta boleznska stanja, ki jih pač cigareti prinašajo, sem se pač odločila pač narediti nekaj v tej smeri, da se ljudem tudi tukaj pomaga. Pa v končni fazi cigareti tudi stanejo, ne samo, da točno to. So škodljivi, ne. Povej mi, kaj vse v bistvu počnete v društvu Anin? Ja, ker zajemamo kar en širok spekter teh dejavnosti, vse je v smeri, da pomagamo ljudem. Zdaj en del je tudi humanitarnost, tukaj pač pripravljamo občasno kakšne humanitarne akcije, predvsem za otroke. Drug del pa je v bistvu ta ezoterični del, tukaj zajema se notor meditacije, razne delavnice o zdravi prehrani, o naravnem čiščenju, naravni kozmetiki. Potem imamo astrologijo, numerologijo, v pogled v razne karte, angelski reiki, regresije, odvajanje od kajenja, v poglede, v bistvu povezavi z višjim jaz, to vse poteka preko hipnoz in so take zelo, zelo zanimive izkušnje. No. Preden se vsako zadevo razdeliva in pogledava, bova tudi imela eno nagradno igro danes, ne? Ja, tako, res je. Podarila bova en ta CD. En CD bova podarila nekomu, ki ga bojo ljudje sami predlagali, za katerega želijo, da bi prenehal s kajenjem. Naj pa predlagajo na Facebook strani vaši. To bomo dali gor ali pa že gor. V glavnem, veselajkite, šerajte in napišite zraven, komu bi želeli podariti ta CD, ker da odstrani tole grdo navado, ki smo se jo, ne vem sploh zakaj, naučili. Ja, zelo lahko se je navaditi, odvaditi, težje se, ne. Ja. Kakšna je uspešnost? Jaz moram reči, da je uspešnost zelo velika, je, če človek ima neko željo in v bistvu pride na hipnozo, zdaj kakorkoli, ali k nam, ali si pač kupi tali CD, zagotovo to pomaga. Zdaj, rekla bom tako, da recimo, če bi šla v procentih, 98% ljudi preneha s kajenjem že po prvi hipnozi. Nekateri, ki niso bili popolnoma pripravljeni na ta korak, potrebujejo še eno hipnozo, kar v bistvu zajema tako eno ceno, v bistvu naredimo še enkrat, zadevo ponovimo, ampak je takrat zagotovo uspešno, ni še bilo, da nekdo ne bi nehal po dveh hipnozah kaditi. A res, samo v bistvu želja mora biti in... Tako, tako.
Sem to dodati, ker ti hipnoze so pri nekateri ljudje se strašno tega bojijo, ne, mislijo, da se v bistvu lahko ne vem, kaj dira s temi ljudmi, kot so pod hipnozo, tukaj gre za terapevtske hipnoze, torej to pomeni, da gre za stanje med budnim in spanjem, torej v bistvu čist naravni proces, ki nima nobenih psihičnih niti fizičnih posledic. V bistvu enostavno je to, da v bistvu greš skozi globoko meditacijo v to hipnotično stanje, kjer je tvoja podzavest nekako bolj odprta, razum se je malo izključil, v bistvu ta zadeva je bolj odprta in dejansko takrat, ko se sugestija podaja, tudi to smočneje ostane v tebi, kot pa če bi zdaj mi dva govorili, da nehaj kadit, ne. Dost globije gre in dejansko, ko prideš iz tega hipnotičnega stanja, čeprav se ves čas zavedaš čisto vsega, kar se dogaja, tudi se ti ne more nič sugestirati, kar ti nočeš, ne, to, kar v bistvu tvoji možgani ne spremejo, ker vseeno to nadzorujejo, tako da popolnoma brez strahu se lahko tega lotimo. Ko pa prideš nazaj iz hipnotičnega stanja, torej v sedanjost, se pa počutiš fajn, prijetno, pomirjeno in predvsem imaš občutek, da sploh nikoli nisi kadilno, tako. Ampak res. In ne rabiš, kar je zelo, zelo pomemben podatek, ne potrebuješ nobenih nadomestkov za cigarete, ne, torej v bistvu ne rabiš hladilnika dodatno, ne, ker pač ne kadiš, boš pa jedo, ne, ne rabiš. Zdaj v bistvu, tako bom rekla, po strankah sodeč, v bistvu po teh kontrainformacijah, ki nam jih podajo, ker vsakega prosimo, da nam javi, kak je v bistvu zadeva, če je nekadilec, pa kak se počuti, je tak, da v bistvu zdi, ko ti nehaš kadit, mogoče, ker vsi sprašujejo, ali se ful zrediš, se ne, ne, res pa greš mogoče kilogram do dva gor, vse eno. Ne več, ampak kilogram dva ja, zato ker ko nehaš kadit, vse eno, se mi zdi, da kljub temu, da enako ješ, malo bolj ti ostane, ampak to malo se pozna, ne, ne pa 10-20 kil, tako da tudi tukaj brez strahu. Manuela, če ti priznam, me bi prav pasala kakšne kilca več. Sem preveč, vseeno tudi ne boš dobil, ne, tako da ne. Greva na glasbeni predah, pa prijeva nazaj. Živjo, živjo, pa smo že nazaj. Z mano še vedno Manuela Kosi iz društva Anin in danes se bomo odvajali od kajenja. Podarjava tudi tale CD, ki je v bistvu CD s hipnozo, če si res želimo nehati kadit, pejte na naš Facebook, vtipkajte, komu bi podarili ta CD, da končno mu že neha smrdeti z ust, pa ga pošljemo, nagradna igra pa traja en teden. Manuela, zakaj na CD spraviti hipnozo? Predvidevam, da prej si normalno imela ljudi pri sebi na hipnozi, zakaj pa kar naenkrat na CD? Tako, še zdaj prihajajo osebno, čist po želji, no, v bistvu zdaj tisto, ko želijo, lahko pridejo k nam osebno. Za CD pa zaradi tega, ker je v bistvu bolj komod je, ne, v bistvu zdaj ljudje, mi smo delamo na območju Maribora, ne, zdaj v bistvu Vilo Blančani imate kar eno pot do nas, čas rabite pot, denar dodaten. V bistvu to je cenovno ugodna varianta, ki je enako efektivna, lahko si narediš čist iz domačega naslonjača, najbolj priročno je, ne. Ja. Zajame tudi več ljudi, v bistvu več ljudi si lahko naredi brez problema, ne. Predvidevam, da v avtu si ga pa raje ne. Strogo prepovedano med delom, med vožnjo, ja, res, ja. Ok. Videl sem tudi tale angelski reiki. Kaj to pomeni? Angelski reiki, ja, v bistvu to je pa zdravljenje s pomočjo teh angelskih energij. V bistvu s tem se lajšajo bolečine, odpravljajo se tudi določene zdravstvene težave, čakre se spostavljajo v pravilno ravnovesje, pomirjate, a ta angelski reiki, odstranjuje se negativni vzorci, tako je kar koristna zadevica, lušna, ja. Ja, se ogromno ljudi zateče k vam pod hipnozo oziroma po pomoč. Ja, seveda, ja. Je vedno več tega, vedno v bistvu, ne? Vedno več, bom rekla, ja, ljudje so v krizah, časi so težki, iščejo neke pomoči, neke smernice. Ja, se ni problema. Pomagate vsakomur ali vidite, da mogoče pri nekih pa... Glejte, zdaj v bistvu, kar se tiče zdaj takih, ne vem, se pravima, ko se dotikava hipnoz, pa teh astronumeroloških analiz, pa kart, to je ja, to vsakemu, ne. Zdaj recimo pri reikiju, seveda, ne, zdaj neke stvari so rešljive, nekateri pa se tudi ne more čudežno pozdraviti, zdaj, če je rak v zadnjem stadiju, ne moramo narediti čudeža, ne, se tak zdaj v bistvu tudi ne bi zdaj tukaj pretiravala, se blažijo bolečine, se lajšajo zdravstvena stanja, sem zdaj v bistvu
bistvu na tisto, ne, pa tudi ne bi šla. Ne. Če so sklipi obrabljeni, so obrabljeni, ne, v bistvu zdi, ni takih čudežnih formul, tudi ne, no. Ampak se vsako stranko se znani, dokud se lahko gre, kaj lahko pričakuje, oziroma kaj si ona želi, se tako itak pogovori prvo z njo, ne. Ja. In takrat, ko pa pridajo stranke, vam, na primer, za odvajanje od kajenja, koliko terapije potrebnih? Za odvajanje kajenja? Ja. Glavni mena, zdaj sicer je v redkih primerih, da mora človek ponoviti še terapijo, zato ker pač ni bil prvič dovolj pripravljen, ampak dve terapije pa zagotovo pomagata. Sem volja, jaz bi rada, da je volja, ne, so bili tudi taki, ko mogoče niso bili čisto pripravljeni, pa jim je celo uspelo, bom rekla, sem presenečena na tem, ampak jaz vseeno strojem pri volji, ne, da bi naj bila. Vsaj malo želje, ne? Ja, na, ja, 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 ja. Zdaj, recimo zdaj tudi glede samega CD-ja, ne, ko si v bistvu naštimeš to hipnozo, pa jo poslušaš, ne, zdaj to bi želela ljudi res opozoriti, ki pač bodo ali pa so ta CD uporabljali. Skratka, zdaj, če nisi prvič pripravljen, pa ta CD odposlušaš, pa rečeš pol, jaz zdaj pa spet kadim, ne, to nič ne pomaga. Ni res, da ne pomaga, da si še enkrat narediti, ne, ker dve bota pomagale, ne. Ne, ker zdi vreč, ne. Verjetno je razlog v tem, da ni bil človek prvič pripravljen dovolj. Ampak v večini primerov vseeno ljudje tega ne plačujejo, pa ni pridejo zdi tako brez veze, ne, vseeno je neka volja, neka želja prisotna, ne, zagotovo. Ampak to je zelo dobra uspešnost, da samo po eni ali pa po dveh terapijah prenehamo. Mislim, vi ste strah in trepet tobačne industrije, če tako pogledava. Ja, to sem že slišala. Ena mi je rekla enkrat, ker je v bistvu cela skupina enih prijatelj snehala kaditi, ne, ravno preko nas, ne, v bistvu, ne. In ona edina, ko ni htela priti ena, pač je rekla, jaz pa ne bom, ne, in potem je v bistvu iskala neko partnerko, da bo šla z njo kaditi, ne. Ono mena pač ni več kadila, je rekla, mojte, jaz te bom tožila. Okej. Ja, dobro, ja, dobro. Manuela, greva na kratek glasbeni predah, pa prijava nazaj. O, živa, živa, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je še vedno Manuela Kosi iz društva Anin. In ona je tista oseba, ki vam lahko s hipnozo pomaga, da prebrodite kakšne travme, ali pa shujšate, ali pa nehamo kaditi. Ne? Da pokličemo društvo, kako sploh poteka, koliko je to vnaprej treba se naročiti? Ja, potrebno se naročiti, ne, termini, rezervacija termina je nujno potrebna. Naroči se lahko na številko 070-167-888 ali pa se nas poišče na naši spletni strani društva Anin, kjer so tudi v bistvu vsi podatki podani. In tudi piše, s katerimi metodami lahko za kakšne stvari pomagamo. Vse je gor navedeno, ja, ja, tako, ja. Regresija je zelo, kako bi rekel, popularna zadeva zadnje čase. Jaz točno ne vem, kaj je. Pa mi zdaj ti povej, Manuela. Ja, regresija zdaj v našem društvu se tudi pelje v obliki hipnoze, torej enake te hipnoze, podobno nastavljene hipnoze, kot je za odvajanje kajenja, no, bom rekla, no. Tudi skozi globoko meditacijo zapeljimo v to hipnotično stanje, ker si ti popolnoma vsega zavedeš, ampak pristopiš v eno izmed svojih prejšnjih ključnih življenj. Zdaj, v katero življenje ti prideš, jaz nikoli ne vem, ko te vodimo skozi proces, ampak vedno padeš v tisto življenje, ki je nekako najbolj povezano z sedanjim življenjem, pa sedanjo problematiko, ki je tebi v tem življenju najbolj ključna. Torej, v bistvu neki nerazrešeni odnosi, ali odnosi, ki se skozi ponavljajo, ne, te rečva karmične vizi, ki so izredno močne, ali ne vem, zakaj nekdo ne želi imeti otrok, ali zakaj se ne želi poročiti, ne. Ja. Vse to v bistvu dobiš odgovore kar v skozi to regresijo, ker vidiš, kaj se je dogajalo v prejšnjem življenju in verjetno razlog obstaja tam. Zdaj, regresija je zelo taka ena zanimiva zadeva, traja približno 3 ure, 3 pa pol, v bistvu časovno je zelo težko opredeliti, ker odvisno od posameznika, kaj se mu v prejšnjem življenju dogaja, da pa bi ljudje lažje si to predstavljali, v bistvu zadeva poteka tako, da bi gledal film. Ja. Ne, če si vživet v to zadevo, v to zgodbo, točno si dobro orientiran, kje si, kdaj si,
Ves čas se te vodi, se lahko tudi zadeva snima, ne? Ti poveš, v katerem kraju si, v katerem času si, kak ti je ime, koliko imaš otrok. Zdaj pa padiš noter v prejšnje življenje, nikoli ni vema, ne, ali boš ženska, ali moški, ali si zdi, ali boš padel noter pri 40 letih, ali pri 20, ali ko dojenček, ne. Jaz pač potem, v bistvu, ko se mi dva pogovarjamo, ti meni poveš, jaz sem pa star zdaj 25, ne. In potem griva vse do tvojega ranega otroštva, pa čez celo tvojo zgodbo, do zadnjega dneva tvojega življenja, da pogledava, na kak način si umrl, in pa potem konca si gre pogledati tudi tvoj grob, ne. Gre si pa pogledati, ker v bistvu duša pride ta grob pogledati z namenom, da v bistvu takrat dobiš sporočila, kaj ti v prejšnjem življenju ni bilo všeč, oziroma kaj ti je bilo in kaj v naslednjem več ne želiš oziroma želiš, ne. To je v bistvu že nekak so nastavljene te smernice za sedanje življenje. Tam srečaš tudi absolutno svoje najdražje ljudi iz tega življenja, ne. Ja. Sam je tam mogoče, veš, ne vem, tvoja babica, tvoj brat, ne. Ampak to je v bistvu duša. Sem ti veš, ne, ti veš, ne, to je tako, da bi mi dva gledala film, pa bi ti rekel, glej, to ti, ko je zdi moj brat, to je moja babica, ne, tak, veš, ne. Pa res je, da ko ti podatki mi skupaj zberemo, jaz časih razmišljam, ko stranke pač razlagajo, v bistvu tam so bile, ona so doživeli, pa si mislim, ma, to ni moglo biti, ne, sama. Ja. Včasih, ker sem razumsko naravnana v tistem momentu, ampak mi to potem vedno vse priguglamo, jaz se ti podatke zberem in potem priguglam, ampak štima, ne? Res je bil v tem času, je tak zgledalo, so bile take bajte, so iz tega jedli, so to jedli, so se tako oblačili, ni recimo, ne vem, da opisuješ drugo svetovno vojno, pa si srednjeveško oblečen, ne, ne? Vse je štima na nulo, ampak to so v bistvu kraji pa doživetek, ki jih ljudje niso gledali po televiziji, niti niso bili niso v tem kraju, ne. Ker namreč jaz sem si avtorsko naredila sama regresijo, ne, v bistvu, ker imam avtorski posnetek, ne, pa sem si ga sama naredila in dejansko sem noter dobila neke podatke, ki jih absolutno ne poznam z tega življenja. Sem v bistvu dvomila, ne, to ne more biti, ne, Medellin mi je bilo ime in v bistvu sem bila v Franciji, pa sem rekla, ne, Medellin pa sigurno ni bilo francosko, to je angliško ime, ampak je, ne, v bistvu vse, ko pregugleš, v bistvu potem pa v nula štima, ne, in padeš dol, ne. In potem, ko gledaš fotke iz tistega časa, ne, rečeš, tu sem jaz bila, ne, noro. Ja. Res, res lušna izkušnja, vredno doživetja, res. Vsi lahko pademo pod regresijo, ali se kdo? V bistvu, ja. Če ti zaupaš terapevtu, pa če si to želiš doživeti, pa če verjameš v prejšnja življenja, ne, to je fajn, da verjameš, ne, ker se pol pač prepustiš, spet te vodimo, ne, v bistvu, ne, do te faze in potem v bistvu enostavno vidiš, čutiš, vonjaš, ne. Da bi se pa zavedal, da si... Vse se zavedaš, ja. Tudi se v bistvu vsega spomniš, ne. To je v bistvu ti bolj intenzivno doživiš, ko jaz, ko men govoriš, ne. To je tako, da smo mi dva na telefonu, pa ti rečem, čuj, kaj zdaj delajo v filmu, ne, ker ti film gledaš. Ja, ona dva si ljubčkata, spet se imata rada. Ja, jaz sem slišala ljubčkata se, ne. Kak ste pa ona dva to doživela, ne, bolj čutno, to pa ti, ti bolj še veš, ko jaz, ne. Pa kaj ste imela oblečeno, pa to, ne. Ti v živo res globoko doživiš to, ne. Se veliko ljudi spusti v to? Ja, vedno več, ja. Edino, kaj recimo nekateri sprašujejo, kaj če v bistvu sem nekaj težkega doživljal, ne, v prejšnjem življenju vidiš te stvari, vidiš, da si v mukah recimo umiral, ampak te ne boli. Ne? Doživiš pa isto kot film, jo, ona za rakom umira in solzice, ker bo otroka pustila, ne, trpiš je, hudo, ne, ampak ne pusti nobenih travm ti v sedanjem življenju, ker ipak je to preteklost, to si zaščiten, pa ne bolite fizično, ne, da bi v bistvu, ne, so te z mečem zabodli, pa bi tebe to bolelo. Dober dan, kdo je z nami? To ne bi. Dober dan, Marcel, Ana tukaj z Ljubljane. Veste, kaj bi jaz želela vprašati? Ker jaz nisem na Facebooku, se ne morem potogovati s tole zgoščenko, bi jo pa zelo želela, na kakšen način bi jaz lahko prišla do te zgoščenke, hipnoza. Ja, lepo pozdravljeni. CD se da enostavno naročiti preko naše telefonske številke, če želite si jo lahko zapišete. Ja. Nič 70. Sem trenutek, ker sem se udalila od televizorja, a ne? In nimam pri sebi, bom pa to takoj uredila. Lepo prosim, nič 7 ste rekla? Nič 70. Ja. 167. 167. 3 osmice. Smo... To se pravi nad 7? Nič 70, gospa. 88. Nič 70, 167, 888. Torej, nič 7, nič, gospa. Na 70, ja, na 70. Tako. 167.
pa 3 osmice. Tako, na tej številki se v našem društvu Anin lahko CD naroči, ja. Pošljemo vam ga po pošti. Ja. Zdaj sem jaz edino razmišljala, ker je gospa tako pogumna, pa je poklicala, pa bi njej CD podarili, ne? Lahko tako naredimo, ja. Gospa, če bote v ja. Pustili ja. Vaše podatke, vam CD podarimo. Ejo, lepa hvala. Dobro, dobite ga v dnevu dveh po pošti. Ejo, lepa hvala vam. Pa postanite uspešna nekadilka. Ja, hvala lepa. In malenkost. Ejo, lepo povdra še naprej želim. Enako, srečno. Lep dan. Vi kar ostanete na liniji, da naši v režiji poberejo podatke. Hvala, Marcel. Ha, ok, dobro, lep dan. Okay. Čau. No, evo, še ena borka proti nikotinu. Jaz si tako podpiramo, ne? Vsej se moramo, se drugače nam ne bo ratal. Pa bolj zdravo se živi potem, ne? Ampak občutek je prijeten. A veš, jaz sem kadila 22 let, ne? Ja. Dve škatli na dan, res grdo, fejst, ne? Sploh za žensko, ne? Ampak veš, prav neprijetno občutek je, ko res je, zdaj čutim to, ne? V bistvu pa res, jaz imam prostori v četrtem nadstropju, ne? Včasih nam dvigalo odpove, ne? Ja. Med vsako stranko, od ene do druge stranke, iz četrtega štuka dol, da hitro enega skadim, pa hitro gor, ne? V bistvu na avtobusni postaji vse posod cigareti, cigareti, cigareti in zdaj, ko tega ne rabim, se fajn počutim, ne? Ja. Pa tudi kavo normalno pijem, pa vse delam enako, pa skadilci se družim normalno, ne? Pa še živčne nisi pa tudi kakve deci vina spijem, tudi včasih, ne? Pa brez cigarete, no, pa ja. Je fajn. Čist cool se počutim res. Vse vemo. Pa je fajn občutek, ja. Tukaj je treba malo premakniti. Ne, ni ono, ne, kaj bom pa pol delal, ne, če ga ne ja. Bom kadil, je kaj. Tako sva zdaj pri cigareci pač pol skos, ne. Še boš na kakšno pijačo več lahko ali pa na kakšen izlet, ne. Ja, skup pri ženskah je to lušno, ne, pa si to se šteješ, koliko je to mesečno, pa si greš nekaj lepega za obleč kupiti, ne. Tako. Imamo še en telefonski klic, ba je. Živjo, živjo, kdo je z nami? Dobar dan, tole pa Marta iz Celja. Živjo Marta, povejte. Jaz bi najte prvo tole gospod pohvalila te čestitke in bi prosila za številko, ker bi rada z njo en kontakt vzpostavila, pa bi rada izven etra enkrat to nekaj vprašila. Ja, hvala lepa, gospa, za lepe besede. Zdaj enako bom ponovila številko, dejte na tisto številko poklicati, pa vas bo potem kolega preusmeril. Takrat, ko pač imam čas, da si potem slišiva, da se nekako uskladiva. Zdaj na, pokličete lahko na telefonsko številko 070. Ja. 167. 167. 888. 888. Tako pa mojemu kolegu kar povejte, da sva govorili preko televizije in da sva dogovoreni za privat pogovor, pa vam bo povedal mojo čist zasebno telefonsko številko, a prav? Super, super, super. Evo. Lep dan, gospa. Najlepša hvala, lep enaka dan, tudi vam, povedam. Srečna. Čau. Ja, očitno bova mogla večkrat tole telefonsko številko povedati, a ne? Ja. Pojma na en glasbeni predah, pa prideva nazaj. O, živjo, živjo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano še vedno Manuela Kosi iz društva Anin. In danes pomagamo s hipnozo odpraviti grdo navado, ki rečemo kajenje. In to po novem s CD-jem. En ga bomo podarili. Ostali. Tako, kar na Facebook veselajkite, šerite, napišite, komu želite podariti ta CD in ga potem pošljamo. Tako, ostali, ki pa bi želeli prenehati s kajenjem, pa lahko ta CD enostavno naročite preko naše telefonske številke 070167. 888 in vam ga v roku 2 do 3 dneh tudi pošljemo po pošti. Sicer tisti, ki ste pa z Maribora, pa ga lahko tudi osebno pridete prevzeti. Ali pa za kakšna druga vprašanja, ne? Tudi... Smo tudi na voljo na tej številki. Tako. Še nekaj sem pogledal, povezava z višjim jaz. Kaj ja, to je tudi pomeni? Krasna zadeva. Ja? Ampak to je spet hipnoza noter, ne? Ko si smo danes v teh hipnozah, ne? Ja? Že tako zastrašajoče malo, ne? No, tudi tukaj se pilje enak
postopek v osnovi, globoka meditacija, popolno sproščanje, ki te zapelje v to hipnotično stanje. Je pa tudi zelo ena zanimiva metoda, zdi regresija greš v prejšnjo življenje. Višji jaz pa je v bistvu, recimo, da rečeva v prispodobi, tvoja duša gre domov, zdaj malo ne, ko ta postopek vodiva, ti greš domov, se, na astral, tam, kjer je vse lepo in prav, ne, v bistvu odkot, ne, kjer se naše duše tudi srečujejo, tam si ti lahko srečaš z vsemi svojimi dragimi dušami, ne, in jih tudi na globjem nivoju v bistvu zaznaš oziroma se lahko z njimi pogovoriš, ne, v bistvu, kaj imajo oni tebi zapovedati, kaj imaš ti njim zapovedati, in pa lahko tam vidiš, kaki so določeni cilji med določenimi dušami, ne, zakaj ti s to osebo si družiš, dokot to pelje, kaj sta se vidva zmenila. Rečemo, da scenariji so napisani, mi pa zdaj igramo, ampak mi smo vse pozabili, ne, skozi to pa dobiš odgovore, kaj bo te zdaj vidva, ne, ali se bo te žena, ali se bo te sam malo dobivala, ali kaj ne, kak je načrt, tu dejansko, kaj je tvoje poslanstvo, dobiš odgovor, v bistvu, k čemu moraš strmeti, česa tvoja duša ne mara, česa se moraš osvoboditi, torej v bistvu, kaj duša kriči, ne, proč od tega, ne, da je nekaj druga, ne, dejansko, pa mičkeno lahko tudi v bistvu imaš pogled v svoje prihajajoče življenje, torej v prihajajoča leta, kot v bistvu en utrinek, dokot ti prideš, ne, kaj je tvoj cilj, v bistvu, ne. Pa dejansko, kako se vidiš v bodoče, da bo živel, ne? Ampak si to ni tako podrobno, ne, da ne bi zdaj bile kakaj travme noter, ne? Ampak v bistvu zaznaš, ne, da boš enkrat čez 20 let na mesto v bloku v obajti, recimo, ne? Ampak dejansko si v bistvu ti, ko prideš pol nazaj v sedanje stanje, na koncu zdaj, odgovori zaznavaš, bili so vse te včasih malo preseneti, ker razumsko razmišljaš drugače, ne, to dobiš pa kar nekaj odgovor tam, ne, čeprav v globali sebi imamo vsi ti odgovore, ne, sem jih ne slišimo, ker se ne znamo dovolj povezati, ampak to je tudi taka zanimiva zadeva, ja. A ramo ljudje vedeti svoj cilj oziroma? V bistvu je tak, ne, si bi si morali puščati presenetiti, ne, je pa mogoče fajn, da v bistvu mogoče ne vztrajamo v nekih odnosih, ki so destruktivni, ne, in tu se tudi v bistvu ta zadeva zelo hitreje se potem razreši, ne, ker potem v bistvu tvoja duša v bistvu sama sebi prizna oziroma se tisto ta drugo dušo sreča in ko ti dobiš te podatke, da v bistvu vidi nekak niste za skupaj in da tebi čaka nek drug partner, hitreje te lekcije odrešuješ, rečma, da hitreje predeluješ karmo. Pa imaš jasen cilj, juj, ne sem, če pa duša govori, da moram iti tja, ne. Ja. Malo se pridobi na časa. To je taka zanimiva, pa zelo slikovita izkušnja, no, taka. Kolikrat na sebi sprobaš? Tole? Ja. Ja, pa ravno ti nisem, vse druge sem, ne na sebi, nisem na vsem drugih, na vseh drugih sem, na sebi pa ni. A se ne da, ali? A veš zakaj? Zaradi tega, ker jaz tukaj moram tebe voditi, ne? V bistvu tudi tekstovno, ne? V bistvu ste v to spravim, ok, si to najmanjši problem, to bi si jaz lahko posnela, ne? Sama, ne? Ampak problem je zato, ker jaz se moram s tabo pogovarjati, ne? Mislim, zdaj pa moram jaz imeti enega kontraterapeuta, ko bo z mano se pogovarjal, ne? Seveda, ja. Ne? Ko vodi cel postopek, ne? In ne, tu se je zataknilo zdaj. Ok. Ampak bi je ful, kar mi je ful zanimivo, kaj ljudi vidijo pa povejo, ne? Ja. Pa bi jaz tudi, pa ne moram. Si slišala najbrž, da ogromno norih štorij, ne? Ja, pa zanimivo je, pa bi jaz, se pravim, ne, tudi sprobala zdaj pa. Moram nekaj naštudirati tehniko. Upam, da ti je enkrat rata, ja. Če tudi vas zanimajo, torej, ali hipnoze za odpravljanje travm ali hipnoze za odvajanje od kajenja ali pa povezave z višjim jazom. Pa kaj sva še rekla? Angelski rejki? Angelski rejki, če pa si vidi, kdo želi čist, pač v bistvu dobiti smernice za svojo prihodnost, pa za življenjsko poslanstvo, pa čist pogled v bistvu glede določenih situacij, pa si vidi, lahko se k nam obrnejo tudi na kakšne astronumerološke, za kakšne astronumerološke analize, za pogled v karte. Odlično. Z angelskim rejki jim se lajšajo določene težave. Je pa res, da pri določenih hipnozah tudi angelski rejki zravno uporabimo zaradi še močnejšega efekta oziroma, da se človek še hitreje odpre, da pride do svoje najglobje podzavesti. Super. Pa je terapija še bolj uspešna. Manuela, toliko si me nadušila nad to zgodbo, da sem mogel enkrat v Maribor odpeljati pa iti na to. Ja, kar. Štirurno? Terapijo, ali kako? Ja, zdaj razen, veš, razen pri regresiji je tak, ne, zdaj, če si, ne, jaz ne vem, koliko si ti živel, jaz nimam sploh feelinga, ni ti ne veš, ne, zdaj, če si ti pri 6 letih umrl, ne, potem ne bova 4 ure, ne, če pa si živel vse eni 40, 45 let popasva, ne, ker moramo vse raziskati, ali si bil poročen, koliko otrok si imel, koliko si imel žen, kako si živel, koliko si denara imel, kakva je bajta bila, kaj si jedel, ne, ker si čim več podatkov proba not dobiti, ne. Okej.
Ja, predvidevam, da sem v prejšnjem življenju imel ogromno in žensk in hiš in denarja, ker je letos vse. Mislim, ker je v tem vse kontra. Ampak bova šla prvo preveriti. Društvo Anin, še enkrat ponovova cifro. Ja, če karkoli potrebujete, če želite naše nasvete, pomoč, kakorkoli že, ali če želite naročiti CD, kjer si udobno in ugodno narediti hipnozo za odvajanje kajenja, te škodljive in zelo drage razvade, nas pa lahko kontaktirate na številko 70 167 888. Ja, Manuela Kosi, hvala lepa. Mi pa tudi podarjamo en CD na našemu Facebooku, tako da imate en teden časa. Napišite, komu bi ga radi podelili, veselajkite. In to je to. In oddaja je prišla malo do konca. Štiri zanimivi gostje, super je bilo. Noč, to je to. Manuela, mi ja se moram pa zmeniti, kdaj pridem k tebi. Ja, itak, zdaj bova določila termin, okay, da se ne boš premislila. Lepo bote, se vidimo jutri, spet štiri zanimivi gostje. In tako gremo vsak dan naprej. Ajde, čau.